Bogomolke najprej operemo. Potrebujemo večji lonec. Nalijemo toliko vode, da pokrijemo dno. Malo solimo in ko voda vre, vanj položimo bogomolke. Vre. Pustimo kuhati 3 minute. Po 3 minutah so kuhane. Tri minute. Pustimo, da se ohladijo. Kako očistimo bogomolke? Obe sprednji okončini bogomolke odrežemo na pol in tako pustimo spodnji del, ki je poln mesa. Odrežemo polovico glave. V glavi je zelo veliko okusov. Nato začnemo rez iz repne plavuti proti gor. Obrežemo obe stranici bogomolke. Odrežemo še kos repne plavuti, zato da lahko odstranimo zgornji del oklepa. Tle imajo meso. Zdaj vam pokažem eno. Tle noter je meso. To je odlično meso. V glavi oziroma karapaksu je veliko okusov. In najboljši del morske bogomolke je to meso tlele. To je božansko. Glejte, to rdeče je koral. Zelo okusen. Pa je res neverjetno velika. To je tako dobro. Voda, ki ostane, jo prelijemo čez bogomolke. Na drobno nasekljamo en strok česnika in malo peteršilja. Dodamo 5 žlic olja. Dobrega olivnega olja. Sok pol limone.
pokrijemo s celofanom in pustimo v hladilniku, da se meso kompaktira. Pustimo marinirati do uporabe.